Živjo, Miha. V moji družbi danes je moj sin Miha, še prej pa je prav, da predstavim sebe. Sem Darja, ustvarjalka naravne pomlajevalne kozmetične linije in pa ekoloških razpršil za prostor pod blagovno znamko Maja Rula. V zadnjem letu sem organizirala tudi nekaj delavnic s krovnim naslovom Bodi dobro v svoji koži, z področja negovanja in pa osebne rasti s pomočjo strokovnjakov. In zase lahko rečem, da si res želim biti dobro v svoji koži in zadnje čase to raziskujem, čeprav je pravzaprav to kar pozno, ne, da v tem obdobju šele se začnem ukvarjati s tem in to raziskovati, ampak boljš pozen, mislim, boljš, kako se reče? Nikoli ne prepozen, ok, hvala. Kličejo me pa tudi inspiracijski pogovori z osebami, najverjetneje bodo po večini ženske, ki živijo tako, da so dobro v svoji koži, mogoče to učijo ali pa je to recimo njihovo poslanstvo. Tema prvega pogovora je stik s sabo in kdo bi bil boljši sogovornik o tem kot ti, Miha, in sem ful vesela, da si rekel ja, da greva v to, da poskusva, čeprav v bistvu... Prvič za naju. Ja, prvič za naju, prvič za mene, ti si že navajen pač imeti te pogovore, pravzaprav sem jaz bila enkrat pri tebi gostja, a ne? In takrat sva se hecala, da bova ta pogovor malo začinila, ker imava posebno dinamiko, sva mama, sin, skupaj sva pravzaprav stopila na to, ne poslovno pot, ampak na duhovno pot, pa pravzaprav tudi na poslovno pot, a ne? Oba istočasno skor, vsak v svojem podjetju. Sva lahko najboljša prijatelja, a ne? Lahko sva, ne bom rekla sovražnika, ampak se mal manj razumeva so določena obdobja. Pesva mačka mogoče. Ja, tako. In sva tudi ja, v bistvu na nek način poslovna partnerja. Skratka, tukaj si, ker si moj navdih glede stika sabo in ti pr 22-ih to veliko bolj živiš kot jaz, 30 let kasneje, ampak kakor sva rekla, boljš pozno kot nikoli. In poleg tega, da si moj navdih, kar se tega tiče, ti zdaj seveda moram povedati, da te izredno cenim in spoštujem, ker je prav, da ti to povem in to ti mogoče premakrat povem. In da zgubila sem rdečo nit. Hotla sem povedati, če to, ja, da si tukaj tudi zato, da bom jaz s tabo prebila let, a veš? Ne? Nisem sicer ženska, ne? Nisi ženska. Običajno boš verjetno imela ženske. Ja, ampak, lej, bova videla, kak bova tole zapeljala. Mogoče se srečava še enkrat, dvakrat, da res prebijem let, ker mi je tole kar novo. Mi dva mala velik stvari, se mi zdi, za pogovarjati se, pa tudi ja, z ostalimi. Jaz tudi mislim. Tako da ja, to je to. Ko sem prej rekla, da si želim gostiti ženske, recimo, ki bodo, ki učijo, ali kakorkoli me navdihujejo, da sem jaz boljš v svoji koži, ali pa da je to njihovo poslanstvo, sem se dotaknala poslanstva, ki je na nek način, ima neko vezo s tabo, a ne? Ti na nek način to, ali kako bi rekla, učiš, ali kakorkoli, skratka, pa mogoče se predstaviš na ta način, kaj je mogoče za te poslanstvo, ker se o tem veliko govori, pa da se predstaviš v bistvu, kaj je tvoje poslanstvo, kaj v bistvu počneš, pa da ne bom pol pozabila ali pa spustila, kaj je to, kar trenutno delaš, ali pa en velik projekt si zaključil, a ne?
pa kaj zdaj, kaj pripravljaš, kako se da pravzaprav sodelovati s tabo. Evo, zdaj pa predajam besedo. V tem dolgem uvodu. Yes. Ja, neč, hvala za povabilo. Ne. Sem v zadnjem času nekako dal v vesolje prošnjo ali pa namero, da se skreirajo tudi take priložnosti in sem vesel, no, da je to tudi s tabo. Tako da, ja, v bistvu, ki si omenila poslanstvo, jaz se mi zdi, da prihajam sem na ta planet, v ta čas in prostor, na nek način v bistvu s tem namenom, no, da probam nekako prebujati to zavedanje, da živimo v stiku s svojim poslanstvom, da ga odkrijemo oziroma da se prepustimo toku življenja in odkrivanja, raziskovanja globih dimenzij našega poslanstva, ker se mi zdi, da se tukaj v bistvu zares lahko zgodi ta smisel življenja. Ne? Uh-huh. Ko enkrat odkrijemo to svojo pot, pa neko srčno stvar, v kateri uživamo in ki je lahko doprinos skupnosti, v bistvu to jaz verjamem, da je na nek način neka pot do neke osebnostne izpopolnitve oziroma pot do neke globine v življenju, ki se mi zdi, da jo marsikdo išče v današnjem svetu, ki je navzven mogoče videti zelo površinski. Se mi zdi, da smo sem prišli z enim res višjim namenom. Vsak si je v bistvu pred svojo utelesitvijo zbral ta planet v tem času in prostoru, zato da lahko tukaj doživi košček svojega namena in košček svoje vizije postavi v ta mozaik življenja. In to bi rad prebudil v ljudeh, ne? Tako mladih kot starejših, zato da bi vsak razumel, da je pomemben, da je vreden in da v bistvu nekov doprinos soustvarja lepši svet. To je moja vizija za ta svet, soustvarjati lepši svet, soustvarjati neko skupnost, neko sveto civilizacijo oziroma poustvarjati sveto civilizacijo. Jaz se spominjam nekih svojih preteklih življenj, kjer smo to živeli na planetu Zemlja, tudi na planetu Zemlja, ne? Pa valjda tudi po drugih planetih pa civilizacijah. Pa se mi zdi prav, da v bistvu poustvarjamo to zdaj tukaj v tem času in prostoru, tako da jaz bi rekel, da je to glavni vir mojega poslanstva. To poustvarjanje lepšega sveta in pa prebujanje v ljudeh njihovo vlogo, ne? Ker ko bo vsak prepoznal svoje poslanstvo, pa vsak prepoznal svoj doprinos, svojo življenjsko ali pa poslovno vizijo, v bistvu potem lahko skupno stres zaživimo v neki enosti, v neki globini in v bistvu ustvarjamo ta lepši svet. Ne? Ampak kljub temu pa se mi zdi, da eni se pa vsem, a veš, ne bojo nikoli v tem življenju o tem sprašval. A ne? Ne glede na to, mislim, ne vem, ne pridejo do tega, niti vprašanja, ne postavijo si niti vprašanja in ne vem, to življenje potem njihovo recimo lahko gre mimo in se mogoče v naslednjem aktivira. V bistvu, to je na nek način življenjska izbira, ne? Pač naša duša je itak že pred utelesitvijo izbrala, kako bo mojstrila sebe in raziskovala, odkrivala svojo zavest v tem specifičnem življenju. Ne? In mogoče za nekatere pač ni to pot v tem življenju in se mi zdi, da je vredno to tudi spoštovati na nek način. Ne? Vedno se mi zdi, da sta ta dva pola. A ne? In da, ko se prebuja to zavedanje, vedno obstaja tudi pol, kjer v bistvu spi to zavedanje, kjer spi zavest. Ja. In to je bil vedno cikl življenja na planetu Zemlja. Pač življenje tukaj je ciklično, a ne? In potrebuje oba dva pola, ki potem so ustvarjate to. Ampak tudi le jaz sem živela ful, se mi zdi lepo, izpolnjeno, a ne? Pa kljub temu grem zdaj v svoje globine, a ne? In se mi zdi, da ko to izkusiš, vidiš, da je vredno, da greš na to pot. Jaz verjamem, da se takrat življenje zares začne. Tudi jaz. A ne, ker v bistvu tudi jaz sem imel čisto ok life, v resnici, a ne?
Ampak šele takrat, ko začneš se odpirati za globje nivoje zavesti oziroma malo raziskovati globine sebe, pa globine življenja, pa globine namena, meni se je v bistvu zares takrat odprlo življenje in tudi spremenilo za 360 stopinj. Jaz bi rekla, da bolj doživeto lahko živimo. Ja, bolj celostno doživeto, bolj izpopolnjeno, ker v bistvu več niti potem življenja se ustvarja v bistvu to, kar smo, a ne. Drugače pa lahko življenje je tudi zelo površinsko, pa verjamem, da mnogi ljudje, mnogim je tudi to dovolj. Ja, jim čisto streza, v bistvu niti ne vejo, da je možno, da se lahko zgodi. V bistvu takrat, ko ne vemo, je itak... življenje je lahko čist tako, fajn. Ja. Ne? Pol pa mogoče, ki se nam odpre neka globina ali pa ki gremo malo naprej ali pa globja, ne? Takrat pa mogoče spoznamo, aha, še je tukaj, še je za odkrivati. Ne? In pri meni je recimo tako, da si sploh več ne predstavljam življenja brez tega odkrivanja notranjosti, brez potovanja v globine, ker mi pač to predstavlja v tem življenju, pač neko mojstrstvo ali pa nekaj, kar sem se prišel sem učiti oziroma se ponovno spomniti. Ok, zdaj smo malo zašla z tvojega poslanstva oziroma kaj delaš ti? Se pravi, jaz v bistvu sem na nek način svoje poslanstvo spremenil tudi v svojo poslovno pot, ker sem videl tukaj način, kako jaz lahko res all in v tem življenju živim svoje poslanstvo. Ne pravim, da je to prava pot, oziroma, da je to edina prava pot, ni za vse, a ne? Ampak jaz sem želel svoje poslanstvo nekako spremeniti tudi v svojo poslovno pot, ker v tem primeru pač je res, se čutim, da lahko vedno dam največ, a ne? In da je tudi velik del dneva posvečen temu, da pač živim svoje poslanstvo ali pa da hodim pod svojega poslanstva. To je pač bila moja izbira v tem življenju. Ni za vse tako, a ne? Ampak ja, jaz sem zbral v bistvu to pot in v bistvu vodim dva brenda. Eno je Nova dimenzija podjetništva, drugo pa brand Dream Creator. Pri Novi dimenziji podjetništva v bistvu se nekako prizadevam ali pa mi je vizija ljudem pomagati odkriti njihovo poslanstvo in ga spremeniti v uspešno podjetje, ki bo soustvarjalo lepši svet. Se pravi, delam predvsem s podjetniki ali pa bodočimi podjetniki skozi poslovna kanaliziranja, skozi poslovna mentorstva, skozi vsebine, poslovne retrite, delavnice, dogodke. V bistvu zelo povezano z podjetništvom, ampak že v tem imenu, a ne, Nova dimenzija podjetništva na malo drugačen način. Ne? Da ni kapital tisti, ki žene to kolese, ampak v bistvu, da je to naša srčna pot naših užitkov v življenju, naših talentov, tega, kar mi v resnici smo, oziroma našega poslanstva. Ne? Tako da to je ta vizija. Druga vizija pa je podjetje oziroma brand Dream Creator. Ta se pa predvsem dotika nekak duhovnega prebujanja oziroma prebujanja duhovne dimenzije posameznika, kjer imamo pa v bistvu duhovna potovanja, obrede, retrite, delavnice, meditacije, na drugi strani pa še svete predmete in pa ritualne izdelke, ki v bistvu nam pomagajo pri duhovnem razvoju. Oziroma, odpirajo to, ja. Odpirajo to, prebujajo to našo duhovno dimenzijo. In pred kratkim si organiziral en velik, velik dogodek. Kako že je varuhi nove zemlje. Tako. In se mi zdi, da v bistvu si nas sezul na meditaciji, no? Sezul si nas. In vsi tam, ko smo bili, smo lahko v bistvu se čutili poklicani tja in da smo mi varuhi nove zemlje. Se mi zdi, da je to obdobje v tem času, da je to obdobje res tako podpirajoče obdobje za prebujanje, za povezovanje, za iti v srce, a ne?
In... Je, v bistvu se na globalni ravni to dogaja. Ne? To se da tudi čist znanstveno zmeriti. Recimo frekvenco planeta Zemlja in tako naprej. Pač smo res v obdobju enega globokega globalnega prebujanja. Na drugi strani se dogaja tudi ogromno zatiranja te energije, ampak v bistvu ta energija je tako močna, da buta ven na vseh nivojih in to se v bistvu zelo lepo kaže, da se ogromno ljudi odpira za drugačno dojemanje življenja in išče globi smisel in išče neke globine, ne? Ali to skozi meditacije, knjige, potovanja, obrede. Pač se mi zdi, da se ljudje odpiramo končno, kolektivno tudi zato, da ni življenje samo, da nismo samo kosti pa meso, ampak v bistvu tudi neko duhovno bitje, ki pač ima trenutno človeško izkušnjo. Ne? Na tem dogodku pa ja, to je bila vizija enega obreda s psilocibinskimi gobicami, ki mi je v bistvu pokazala skoraj vse podrobnosti tega, tega dogodka in v bistvu sem temu tako ali pa drugač mogel slediti. Ne? Ampak to, da temu slediš, a veš, men lahko po moje pokaže karkoli, pa ti moraš imeti nek power vseb, neko, neko zaupanje, ampak o tem bova drugič, da to speleš. A ne? Men lahko, marskomu lahko pokažejo gobice karkoli ali pa kar, katerakoli medicina, ampak ti moraš to začutiti, kakor, ne vem. Ja, pri meni v zadnjem času, kakor da nimam izbere. Okay. V resnici jo imam. Imam izbere, jaz bi lahko rekel, da ne grem za to vizijo, ampak meni so te stvari tako močne, pač to so neki notranji vzgibi, ki me tako ženejo naprej, ker čutim, da je res to moja pota. Ne? In tudi odvisno je, z kjer je perspektive pogledamo. Lahko, da se zdi ta projekt nekomu res ogromen. Jaz ga dojemam kot ogromnega in pomemben začetek, ampak ko pogledam pa vizijo naprej tega projekta, vidim pa, da je to kapljica v morju. Ne? In da je tukaj zadi še veliko več, kar bi rad v bistvu s tem projektom dosegval. Ne? Tako da v bistvu odvisno, od kjer je, razumem, kjer je perspektive razumem. Pogledamo, ampak ja, v bistvu želja, notranja motivacija ali pa navdih te vizije je pač bila močnejša od tega strahu ali pa od tega, ne vem, da ne bi bil sposoben. Ali pa, No, lej, evo, vidiš, jaz sem tudi tle in bom mogoče res imela enkrat inspiracijske pogovore tako pač z večimi in bom preživela, ker me to kliče. Tako. In, a veš, kakrat reče moja mami, tvoja babi, da imam malo novinarke vse, pa ne? Tako da, lej, upam, da pač to je moja želja. Imam veliko vizijo, veliko večje od te, kar živim in od tudi od teh pogovorov. Ampak se mi zdi, da pri meni je tako, da jaz rabim te umestne korake, a veš, mehne jaz korake. Jaz se jih rabim vsi v končni fazi. A ne? Vedno, recimo, pri vizijah je zelo meni zanimivo, da velikrat se ustrašimo neke više vizije, zaradi tega, ker jo hočemo na vsak način postaviti v ta čas in prostor. Uh-huh. Vizija v prihodnosti, tista višja vizija naše duše, v tem času in prostoru pač mi še nismo redi na to. A ne? In potem se jo ustrašimo zaradi tega, ker umeščamo to sem v trenutno stanje. Ampak, ko mi ustvarimo ali načrt ali pa se prepustimo sam življenju, ne, in so to potem koraki, ki nas pripeljajo do te vizije in imamo vmes te mehne menike, pol je pa to čisto resničljivo. Ja, to je res. In tudi to bi mogoče želel dati ljudem, ne, pač, da karkoli si želimo, kakršnokoli veliko vizijo imamo ali pa mehno vizijo imamo za svoje življenje, če je naša vizija nekaj, kar nas prižge, je to srčna vizija, ki je v resnici spomin naše prihodnosti. In če dovoliš, bi se tukaj malo ustavil, pa
povedal, kako jaz dojemam te vizije, ker v bistvu jaz res verjamem, da si naša duša ene stvari izbere že pred otelesitvijo. Uh-huh. Tudi kar se tiče njene vizije in njenega poslanstva, kako je ona lahko doprinos temu. A ne? Kot da vesolje nam dodeli neko vlogo, ker smo mi pripravljeni, da to lahko v življenju ustvarimo. In v bistvu so naše vizije spomini naše prihodnosti. To, kar smo mi zares prišli početi v to življenje, to, kar smo prišli dati ljudem. Ne? In vse, kar prižge naše srce ali pa nam je prijetno v našem srcu, tudi če nas je po eni strani strah, ne? To so vizije, za katerimi moramo iti v našem življenju. In jaz verjamem, da ko gremo za temi vizijami, se nam odpirajo take globine življenja, da v bistvu je na koncu vredno. Ne? Tudi, če je ful težko. Ne? Se je pač nobena pot, sploh na začetku, ni lahka pot. To mislim, da mi oba dva zelo, zelo jasno vemo, da pač ni lahko začeta. Ne? Pač začetek je vedno najtežji, vsakašnega projekta. In zdaj, ko imam recimo to izkušnjo za sabo, se mi zdi, da bom šel z veliko večjo lahkotnostjo v naslednji projekt, ker me je že prejšnja izkušnja naučila tega, kar bom pač... Ok, sem jaz bom za limone, ok? Miha je namreč na dogodku kupil precej preveč limon za limonado, tako da jaz sem na naslednjem dogodku v Varuhi Nove zemlje, sem jaz odgovorna za nabavo limon, pa ne sem za nabavo, da pač prinesem 10 desk, ne pa dve oziroma ti si ne vsem eno. Okay. Veliko stvari je šlo na robe, ja. Sicer niso bile vidne na vzven, ampak mi, ki smo v zadi, pa s prostovoljci pa tako naprej smo videli, da pa zaradi obsežnosti tega projekta res marsikaj je bilo kar prepuščeno energijama. Ne? Ja, sam ti, recimo, ti si tak tip, da itak lahko prepustiš to energijam? Ja, jaz se ne sekiram preveč, čeprav... Jaz se pa, o moj bog, nobenega ni na limonadah, eno uro zamujamo, ja, jaz se pa. Ja, verjamem. Ne? In to, da se ti ne, je v ne, bistvu na nek način top. Ne, strani, ne, ampak pač ja, je bilo to ful učenje tudi za naprej, no. Kako se lotiti nekih projektov, sploh takih obsežnih projektov, ker pač to je bil, jaz mislim, da vse je največji projekt v mojem življenju. A ne? Ja, valjda, se morava povedati, da je bilo 400 ljudi, a ne? Ja, med 350 pa 400. Ja, in da v bistvu držati, dobro, niso bili vsi na meditaciji, ampak na meditaciji je bilo tako 200 plus ljudi in držati prostor za to, se mi zdi velika reč in jaz sem pač res neizmerno ponosna in vsakmu, ko je imel 5 minut časa, sem po moje povedala, ali pa ne 5, dosti je bilo 30 sekund, da si ti moj otrok, a ne? Ok, dobro. Zdaj pa povej, kaj imaš pa zdaj v kratkem kaj, ali pa kako se da sodelovati s tabo, da v bistvu začutiš to, ker jaz moram povedati, da ti si men kanaliziral že večkrat, moj namen. To mogoče spoh niso še izpostavljeno. Da sem se že leta nazaj izobraževal za medije za sporočila duhovnega vodstva. Ja. In to je v bistvu kor vsega, se pravi izvor vseh mojih projektov. Ne? Pa če svoje projekte delam skozi sporočila, skozi kanalizirane uvide, skozi kanalizirane vizije, in sem v bistvu tudi svojo pot zasnoval tako, da pač to prenesem naprej. Ne? In ja, delam tudi kot medij, no? Tako da individualno se da z mano sodelovati pod brendom Nova dimenzija podjetništva. Tako da delam predvsem s podjetniki ali pa z bodočimi podjetniki, ki si želijo odkriti svoje poslanstvo in ga na nek način preoblikovati v, tako kot sem prej povedal, uspešno podjetje, ki bo vse ustvarjalo lepši svet. Tako da to je individualno. Pač individualno sem na voljo za poslovna kanaliziranja, pa poslovna mentorstva. Poslovna mentorstva so tromesečni programi, kjer je tudi osnova so poslovna kanaliziranja, zato da nisem jaz mentor iz glave, a ne? Ampak da v bistvu je tudi mentorski program iz meseca v mesec kanaliziran na tak način. Se pravi, da je višja zavest tista, ki vodi v bistvu vse te izkušnje pa vso to učenje.
Drugač pa redno organizira meditacije, delavnice, zelo se pa želim v bistvu poglobiti v retrite pa potovanja. A ne, to se mi zdi pa, to se mi zdijo pa take izkušnje, kjer v nekem krajšem časovnem obdobju, pač recimo par dni, lahko res dam največ. A ne. In delamo predvsem v manjših intimnih skupinah, ponavadi do 20 oseb, kjer sem na voljo pol tudi za individualno delo. A ne. In se mi zdi, da tukaj, kar se tiče spravi tega duhovnega aspekta, sem lahko skozi to dam največ ljudem. No. In zdaj boš imel en retreat kmal novembra? Tako, med 10. pa 12. novembrom. Sploh vrhunec retreata je sobota, 11.11., kjer so v bistvu pač meje med duhovnimi pa fizičnimi svetovi najbolj zabrisane. Wow. Ne? In to je retreat, ki bo v enem glampingu, ki smo ga celega najeli, zato da pač imamo res intimno izkušnjo retreata in da damo v bistvu priložnost sebi v prvi vrsti, da gremo pač res globje. Retreat se imenuje potovanje prebujene zavesti in je zasnovan kot notranje potovanje v naše globine, v naše srce, v vizije, v spomine, v aktivacijo življenjskega poslanstva. Predvsem pa v bistvu bomo ogromno, ogromno delali s srcem, no, oziroma na odpiranju srca. Uh-huh. Se pravi, je tukaj malo te poslovne note, mislim, da začutiš svoj namen in tako. Ta retreat je v bistvu organiziran pod blagovno znamko Dream Creator. Tako da ne bo poudarka tok na okay. ustvarjanju posla, ampak bolj predvsem na odkrivanju namena. Ne? Ker odkrivanje namena se mi zdi bistveno, tudi če nismo na svoji poslovni ja, poti. Ja, ne? Ja, je neka notranja prepoznava sebe, pa tega, kako si lahko doprinos svetu, ne glede na to, ali si v službi 9-to-5, ali pa si na svoji samostojni poti. Se spomniš, ko sem jaz jaz sem bila že večkrat partner na kanaliziranju, pač poslovnem, vedno, tudi če nisem hotla, vedno je prišel v ta namen, a ne, kaj jaz prinašam. In meni se je zdel ta namen ful velik in se spomniš, ko sem ti rekla enkrat, da je ta namen prevelik in pa si ti rekel kot medij, ja, kaj bi pa delala? Ne vem, knjižničarka bi bila. In pa... Ja, pa bi bila srečna. Ja, v bistvu, mogoče... Meni se je zdel, da je lahko namen v bistvu zate v tistem trenutku tudi kdaj prevelik, ampak kljub temu se pa pol življenjske situacije tako sestavljajo in... Da prideš do tega. Da prideš, a ne, in da... Si to, kar so se prej pogovarjala, kar se tiče tistih višjih vizij, a ne, kaj vidimo v prihodnosti, pa jih postavljamo pol v ta čas in prostor. Ne? So prevelike za nas. In tudi tukaj, pač skozi mene se mi zdi, da se ljudem res lahko razgrnejo neke globine njihovega namena, ne? Ki jih je mogoče težko postaviti čist v to življenje, ki ga trenutno živijo, ampak je pa na vdih prihodnosti To ne. Se mora zdaj popraviti. Ne, pač tako globoko, sama dva, ena na ena, ja, se, ampak ne tako, da bi si res vzela čas in bi šla za Savinjo za eno uro. Pač jaz sem le mam in ne. Ja, mogoče morava odpreti še ta globi čas. No. Mogoče. Ja, no, globi čas, ja, to mi je dobra beseda.
In jaz tebe zdaj slišim prvič govoriti, da imaš, da ti priješ neko vizijo v prihodnosti. Mislim, a veš, jaz sem mislila, da ti lahko vse, kar lahko vidiš, je za nazaj, kaj si bil, kaj si delal. Ne. Mislim, to je pač prenašanje sporočila, ne, oziroma kanaliziranje, pač razbira tvoj potencial prihodnosti. Ne, razbira tvoje globine, ne, ki jih tvoja duša prinaša sem. Ne. Potem pa je čisto odvisno, kako se tega lotimo. Ne. Ampak načeloma jaz res verjamem, da vse to, kar nam je nekako razkrito v prihodnosti, a ne, to so stvari, ki se jih ponovno spominjamo in so stvari, ki so naš potencial, da se tja razvijemo. A ne. Uh-huh. In nam je v bistvu to lahko res velika, velika motivacija oziroma velik navdih, da pridemo tja. In pravzaprav je to energetsko že na nek način postavljeno. A ne? Tako, in tako. Jaz sem večkrat slišala, pot je tlakovana zate. A ne, ti moraš pa pač stopiti in se temu predati. Se popolnoma strenjam. Jaz res verjamem, da ene stvari so nam namenjene. To ne pomeni, da se bodo 100% zgodile. Zaradi tega, ker vse mi kot ljudje imamo svobodno izbiro in jaz bi lahko rekel, ne bom delal nič od tega in grem biti nesrečen v eno službo 9 to 5. A ne. Ampak bi bil nesrečen, ker to pač res ne bi bila moja pota. Ne. Za marsikoga je in je čist ok, da ne bo kdo narobe razumel. Ja, vem. Ampak pač moja osebna pot jo vidim pač tukaj, skozi moje delo, a ne, neodvisno od mogoče drugih. In ja, kaj si me vprašala? Ne vem več. Ne, zdaj, ko si rekel, vidim svojo pot, ampak ti se vidiš tudi v filmski režiji, a ne? Ja, jaz se vidim marsikje, pa v bistvu velikrat mi je marsikdo rekel, Miha, raj se osredotoč na eno stvar, bo to tisti vrhunski in je to, a ne? Ampak pač pri meni to žal ne gre, a ne? Jaz sem se že nekaj časa nazaj sprijaznil, da pač to ni moja pot in da pač ne bom poslušal tega strani drugih ljudi, zaradi tega, ker v bistvu dojemam svoje poslanstvo kot nek spektar. Ne? In če bi se jaz osredotočil sam na eno stvar, bi lahko bil vrhunski v neki stvari, ne? Ampak v bistvu cel drug spektar pa ne bi bil pokrit spektar mojega poslanstva. Uh-huh. In ne vem, če bi v bistvu lahko bil zares izpolnjen. Ne? Pač jaz sledim temu, kar mi v dani situaciji predstavlja neko srčno pot, kjer se lahko najglobje dotaknem ljudi. Prek različnih projektov. Ne? In pač pri meni je to širši spektar in v bistvu tudi filmska umetnost je umeščena v ta spektar, ker jaz sem v 6. razredu osnovne šole vedel, da jaz bi rad bil scenarist pa režiser. Ne? Ampak jaz takrat 4 leta nisem to... A nisi tedi mislil biti arhitekt? Ma, v bistvu... Ja, arhitekt pa veterinar pa tako naprej, to so, se mi zdi, da bili vedno neke želje, ki sem jih postavil kot obliž čez mojo željo, da se želim biti v bistvu filmski ustvarjalec. Ampak zakaj? Zaradi tega, ker se mi je to zdel totalno prevelika stvar za me. Jaz sem mislil, da je to rezervirano za ene izbrane in da sem totalno nesposoben, da bi lahko do tja prišel. Ne? Ampak globoka želja je pa bila od 6. razreda naprej, ko smo naredili z ekipco pač nek prvi mini filmček in mi je to bilo res užitek delati. Ne? In kar se tiče filma, vidim pri se posebno v prihodnosti pač največji potencial. Se pravi, je filmska umetnost neki, s čemer bi se lahko najglobje dotaknil ljudi. Mogoče tudi širše. Ne? Se je pa moje življenje nekako strukturiralo tako, oziroma postavljalo tako, da sem se mogel sprijazniti, da čas za filmsko ustvarjanje še pride. Sem hotel ga vseeno ohranjati kot neko ljubezen, kljub temu, da počnem zdaj druge stvari. Tako da sem v bistvu delal 1 leto izredni študij filma, potem delam na 2x na leto recimo na kakih projektih, a ne? Pa tudi zdaj v svoje delo probamo čim več vključiti tudi te video
predstavitve oziroma delo z videoma. Ne? Ampak sem nekako pri sebi se sporjaznil, da me pač to še čaka. Ne? In čutim, da vedno bližje sem temu času, da se temu pač res lahko prepustim. Predvsem, oprosti, sam tole še dodam, pač je finančni aspekt ustvarjanja filma tisto, kar je pač največji zadržek. Ne? Zaradi tega, ker film je izredno, izredno draga umetnost, lahko je tudi zelo poceni, ampak če se hočeš iti pač malo bolj na tako, kot si zamisliš, pač je lahko zelo, zelo draga. Ne? In nekak v bistvu vidim potencial, da v bistvu svojim poslanstvom, pa s tem, kar trenutno počnem, si odpiram pot tudi za filmsko ustvarjanje. Bi pač pa rad ustvaril neodvisno. Ne? Se pravi, da so moje vizije, ki jih vidim, ker pač moja glava deluje tako, da pač mi daje vizije, filme, a ne? Da bi pač rad to neodvisno dal na filmsko platno. A ne? Da ti ne en žuga, en stric tam, to ne, a ne? Ampak da je pač film pol res tvoj. Tako da jaz upam, da naslednje leto, no, vsaj kakšen kratek igrani film, da začnem ali pa otvorim to svojo pot. Tudi ti si rekel, da bi rad, da tvoji filmi prebujajo zavest ljudi, a ne? Ja, jaz imam, kar se vizije filma tiče, tako pač svojo vizijo, ki mi je bila predana, bi jo rad zdaj v prihodnje še globe raziskal, ampak pač zame bi bil potem film kot neko duhovno notranje potovanje, skozi element slike, zvoka, ostalih elementov, umetnosti, tudi znotraj igre in tako naprej, kjer so te zgodbe kanalizirane in v bistvu, kjer gledalec pade v neko globje stanje in mu film predstavlja pač neko notranje potovanje. Wow. Da gledaš film kot film, ampak obenem je to tudi neka duhovna izkušnja. Wow, a to obstaja že? Mislim, zagotovo kakšni filmi so to že prebudilo mena. Ne? Pač jaz bi se res rad osredotočil pač potem v to smer. Se pravi, da je gledanje filma lahko na nek način zate trip, ja, duhovna praksa, potovanje. Ja, da ti odpira tvoje globine in da, wow, da prebuja pač neke vizije, odgovore, razrešitve, kakorkoli že, ja, ne? Pa da navdihuje ljudi, to se mi zdi ja, pač. Ja, ja, itak. Okej. Pa je vam idva k temi zdaj. Tema je stik s sabo. Meni si ti fascinanten, ker pri 22 letih se mi zdi, da si ful v stiku s sabo. In ko sem razmišljala, kaj je zame stik s sabo, sem to kar težko obesedla. Jaz bi rekla recimo čistko neučeno, da je to neka nadgradnja življenja na zemlji zame. Da če smo fizična bitja in duhovna bitja, a ne, jaz vedno bolj čutim, da sem tudi duhovno bitje, da se v bistvu je stik s sabo, da mi spoznamo, začutimo in sodelujemo s tem duhovnim bitjem, ker tako lahko pol živimo te svoje potencijale, aktiviramo sebe v svet, zaradi česar smo tle. A ne. Jaz bi recimo tako nekako besedla, kak bi ti to obesedil in kak ti greš v stik s sabo? No, si se zelo lepo vod naredila. Wow. Ja, to zavedanje je, da smo duhovno bitje, ki ima trenutno človeško izkušnjo, fizično izkušnjo. Ne? Ker to enkrat ozavestimo, avtomatsko se nam odpre čist drug pogled na življenje. Ne? In to se mi zdi, da je tista prelomnica, ki ljudem odpira pač nek prostor živeti tudi duhovno življenje. Ne? Tukaj seveda ne smemo pozabiti bolj na fizično življenje in tukaj jaz vem, da imam še potencial rasti. V kakem smislu misliš? Ja, moje prejšnje utelesitve so bile v nekih više razvitih civilizacijah, v bolj subtilnih telesih,
ker ni bilo te goste mase. In pol, ki sem se po tog časa spet vrnil na planet Zemljo, je to za me kar izziv po eni strani, ker je zelo gosta energija, zelo taka, zelo zgoščeno življenje, a ne, če tako pogledaš. Mogoče zato ti ne prenašaš zvokov, ja, ja. Miha, ko prije za vikend domov. A vas lahko samo prosim, da ste bolj tiho, ker jaz ne prenašam dretja, ker mi se tu deremo, a ne? In ti si pač, očitno si zato tako občutljiv. Ja. Mislim, na te stvari sem ful občutljiv, na hrup, na piske, zvok, dretje, loputa, izvrati. O, to pa ne delamo. To si pa ti delal pred 5 leti, to pa dobro. Mi ne delamo. Zdaj res mogoče ne več, no. Ampak ja, pač sem občutljiv na te stvari, no. In vem, da imam pri sebi ful potencijala še odkleniti to fizično izkustvo, ne, ker celostno bivanje se mi zdi, da je oboje. Mislim, zagotov je oboje. Ja, je tak, ja. In zavedati se po eni strani svojega duhovnega bitja in na drugi strani podpreti maksimalno svoje fizično bitje. In tukaj jaz vem, da še imam definitivno tudi potencijal za razvijati to. Ne? Kar se tiče telesne aktivnosti, prehrane, biti v stiku s telesom, biti v stiku z globokimi čustvi, občutki v telesu in tako naprej. Tako da ta duhovni aspekt se mi zdi, da je pač pri meni malo prednost oziroma, da mi je pač ful lažje, a ne? Ta zemljski aspekt se pa v tem življenju na nek način učim, a ne? Ampak kljub temu si bil ti vedno obkrožen z ljudmi, vedno si imel družbo, vedno ste hodili ven in še vedno ful hodiš ven in se družiš. Tako da to ti kar gre. Ja, ne, sej vidim sam potencial, da vem, da tukaj imam še pač možnost biti še bolj v stiku s tema. Ne. V stiku s fizičnim templjem, ki si ga je duša zbrala. Ne. Ki telo je pač tempelj zavesti v tem življenju, začasen dom in se mi zdi, da je ključnega pomena. Ne. In se mi zdi, da doskrat nekdo, ki je recimo mislim, lahko pozabi na to fizično, ne, telo. Ja, in no, se tudi jaz sem imel mes, pa ne obdobja, ampak tako, a ne, daješ mogoče v eni točki življenja več pozornosti na svoje duhovno bitje, ampak pozabiš integrirati to v fizično. Ja, v bistvu sam integrirati moraš, ker to je itak je eno, ni razlike. Tako je, ja. Eno je, ne, sočasno tako, obstaja. Tako. In mogoče biti v stiku sabo, če se na to navežemo, ja. Se mi zdi integracija teh dveh svetov, da je to potem eno tako celostno bivanje, ne, na planetu Zemlja. Obenem pa moj stik sabo, ki meni osebno pač predstavlja pač to, da sem res v redu in to, da sem povezan s svojimi čustvi, povezan s svojimi vizijami, pa je pač biti oziroma se truditi v življenju živeti srca. Ne? Ker smo v srcu, srce je v bistvu ne samo organ, ki nas ohranja pri življenju, ampak tudi najmočnejši energijski center, ki je most med duhovnimi in fizičnimi svetovi, ne? Most med različnimi dimenzijami in biti v srcu, se mi zdi, da iz srca se zgodijo premiki zavesti, pa prebujenje, pa stik sabo in to živeti iz srca, to se mi zdi pač ena najbolj pomembnih stvari, ne? Ker smo ljudje sploh v današnjem svetu definitivno ful preveč v glavi. Ja, in če mi živimo v bistvu iz srca, so tudi naši odnosi veliko bolj harmonični, a ne? Ja, vse se je postavilo na neki drugi vibraciji, a ne? Oziroma na nekem drugem nivoju. In lažje se rešujejo in razni izzivi in konflikti in vse, ne? Se spomneš, kak si ti mene enkrat rekel, ko smo bili za eno agencijo na sestanku? Premaj si bila v srcu, a ne? Pač, ja, res. Če gremo v srce, čist drugač mi nekak odreagiramo drugačno življenje. Ja, lahko se nam zgodi bilo kaj, pa bo tvoja reakcija na to čist drugačna, kot če ne bi bili v srcu. Ne. Tako da to je tudi mogoče nekaj, kar
sem prišel sem v street in pa mogoče pač na nek način potem predajati tudi drugima, ne? To živeti in biti v stiku s svojim srcem, ker potem smo v stiku z vsem. Ne? Pa se spomniš, da je s tebi doma, kdaj rečem, ko si sitan, ker doma smo pač največkrat, mislim, ne največkrat sitni, doma si dovolimo biti sitni, ja, a ne, tudi. Ja. In jaz pa kdaj rečem, ko se ti kaj jeziš na mene ali pa ne vem kaj, ne vem. Miha, pej to srce, ko spomnimo. Potem no, da. Še najbolj strigira. Do, tebe? Mislim, nasplošno. Ja, ja, ja. Itak, mislim, ti učiš biti v srcu in deluješ tako, poti pa jaz prbijem tako, ja. Ne, sej, v bistvu tukaj je, to je življenjsko učenje, ne? Ker globine srca so neskončne. Mi lahko celo življenje mojstrimo to, da smo zares res v srcu, ker ja, so mi neke izkušnje v življenju mogoče dale neko globje zavedanje, kaj pomeni biti v srcu, in bi rad to prebujil tudi v svojem vsakdanjem življenju. Ja, razumem. Ampak dobro si to. Jaz sem se, ko sem razmišljala o stiku s sabo, sem se bolj fokusirala na to duhovno bitje, ti si pa to nekako združil. Mislim, trudam se. Ja, ampak ok, bova prišla še do tja. Zdaj, meni je recimo meditacija eden od načinov, da grem v stik s sabo. In takrat se zavem ljubezni, ki je v meni. Wow! In ljubezen do sebe se zgodi, ko sem jaz v stiku s sabo. A ni to wow in pač potrebno, da imamo pač reden stik s sabo, a ne? In zato se mi zdi, da je tukaj vredno, da delamo na tem. Pa karkoli je to, recimo meni predstavlja to stik s sabo, recimo meditacija, pa sama, da grem na dolg sprehod v naravo, sama z moli. Ali pa recimo zadnje čase mi je glasba zdravilna pač res me daje v ta stik s sabo. Kaj so pa tvoja orodja, ki podpirajo, ti imaš zihar neskončno, mislim, več orodij. Kaj so tista najbolj glavna orodja, ki podpirajo ta stik sabo in kako ga pravzaprav neguješ? Ker v bistvu je to trening, ne? Tako kot si hodil pred 5 leti vsak dan v fitness, zdaj moraš trenirati to. Zate je itak, mislim, jaz treniram to zase, ti pa v bistvu moraš trenirati zato, da lahko potem to daješ naprej, a ne? In tudi zase. Ne? No ja, v prvi vrsti zase, ampak. Ja, ja, jaz imam kar veliko teh duhovnih praks ali pa ritualov, no, ki jih pol nekako probam prepletati med sabo. Ne? Ne vsak dan, da počnem eno in isto, oziroma, da vsak dan vse, ker to bi pol lahko cel dan sem to počel. Ja, ja. Ampak v bistvu, da te življenje vodi, pa se prepustiš, a ne? Pač meditacija je tudi meni pač vstop v neke globine, pa odpiranje srca, potem absolutno narava. A ne? To se mi zdi, da itak vsi najdemo pač ta mir v naravi, kjer se res povežemo s to vibracijo, ker narava ima tako čisto energijo, da je pač že sama po sebi zdravilna. Potem različni obredi. Ogromno v bistvu hodam ali pa bi rekel, se udeležujem obredov s kakavom, s ceremonijalnim kakavom, tudi sam jih vodim, pa v bistvu si jih sam tudi zase pripravljam. Ne? In recimo, ceremonijalni kakav je meni ena najbolj svetih medicin, ki me tako lepo da v srce v tistem trenutku, da mi to predstavlja s tih sabo. Ne? Tako da ga ful lepo lahko povezujem tudi z meditacijo potem, ali pa s kakšnimi ampak drugimi. Ampak moraš se pa temu predati tako, da takrat ne delaš nekaj druzga. Ne? Zadnje čase si tudi zjutraj vedno skuham ta ceremonijalni kakav in grem pol takrat ali v kakšno meditacijo, ali samo tako, da sem. To je potem res da bi jaz zdaj pila kavi, mislim, kot kavico in
odgovarjala na maile, najbrž ta ceremonialni kakao mene ne bo dal tja, ko bi si želela. Ne? Ja, zgubi pa mogoče malo to svojo svetost, pa to svojo vrednost. No. Pač to je obredni kakao, ki v bistvu želi biti del obreda, ne? Oziroma del rituala. Da si ti del obreda. Tako, tako. Tako da ja, potem naprej recimo delo s svetimi medicinami, to je tudi v zadnjem času pač kar ena taka pomembna stvar v mojem življenju. Šamanska glasba, tako kot si rekla, zdravilna glasba, pa različni obredi v naravi, pač hvala Bogu imamo v Sloveniji res ogromen ustvarjalcev oziroma ogromno ljudi, ki organizirajo takšne in drugačne obrede. In pač kadar je priložnost, kadar začutam, zagotovo se, če se udeležim. Kanaliziranje je tudi v bistvu taka res lepa praksa, biti v stiku s sabo. Tako da ja, to mogoče no, za izpostaviti. A ja, pa delo z svetimi predmeti, s kristali, tudi to mogoče. Okay. Ko prideš za vikend domov, hodiš za Savinjo in takrat gre s tabo Moli. A je to moteče v naravi, ki moraš malo gledati, ki je Moli, ali pa pride, Moli. Pa te malo poliže, pa tako. Pač ta meditacija, kako pri tebi zgleda meditacija? Recimo, Nina Strle, moja kaučenja, s katero tudi kaj sodelujeva, pravi, jaz grem vsaj enkrat na mesec tudi k njej na kanalizirano meditacijo in ona pravi, da ni treba nič znati, a ne? In da smo takrat samo prijazni do sebe. Jaz sem ko sem rekla, wow, za to ljubezen do sebe, sem rekla, ok, bom jaz pa poimenovala, da smo takrat ljubeznili do sebe. Se pravi, meditacije ni treba znati, kako konkretno ti meditiraš, če ne takrat kanaliziraš, ker to je pač, če kanaliziraš, je poseben ritual in morava se vrniti pol k začetku, zakaj si se ti sploh podal na to pot, to sva čist pozabila. Ali pa šparava za naslednje, če odvisno. No. Ja, tudi lahko. V bistvu, kar se meditacije tiče, čim manj komplicirata, ne, v končni fazi, ker meditacija je biti v trenutku, a ne. In mi moramo sami izmojstriti, pa se naučiti nazaj biti v trenutku, pa biti v srcu. In recimo, kadar imam seveda priložnost, je zame najboljša meditacija s podporo narave, zaradi tega, ker te potem v bistvu varohi gozdov, drevesa, tla pod tvojimi nogami, veter, sonce, pač podpre pri tem, da si ti v tistem trenutku lahko res povezan sam s sabo in v trenutku, a ne. Tako da, kadarkoli imam priložnost, tudi tle v Ljubljani pač probam čim večkrat to izkoristiti, ali tle ta Ljubljanski grad imam eno v bistvu posebno mesto, ali pa te Tivolski gozdovi. Drugač pa itak se ful rad vračam domov, pač vsak vikend sa skor doma, vedno, ko je priložnost, zaradi tega, ker zaradi tega, ker v bistvu mi tam, kjer smo doma, pač tam življenje omogoča biti veliko v naravi. Ne? In jaz imam za Savinjo eno posebno mesto, en tak sveti kraj. Kaj jaz hodim tja? Ti tudi hodiš tja. Se ni samo moje mesto, no, ampak ja, je pač res tak special kraj, ki je bil sicer poplavljen v avgustovskih poplavah in je pač vse odneslo, ampak je to nekak priložnost tudi za nov začetek tega kraja tam. Ne? In
v bistvu jaz si vedno zakuram ogen, vedno se grem kopat, ne glede na to, koliko, oziroma skoraj vedno, ne glede na to, koliko ima v bistvu stopin, ker mi je tudi mrzla voda, pač mi ful pomaga pri temu, a ne, oziroma te ful prizemlji, pa te integrira v telo. Tako da ja, meni je v bistvu pomembno, da imam podporo narave. Če pa recimo doma, pa probam z razpršili recimo ustvarjati neko podporo ali pa s kristali in biti v trenutku. A ne, lahko smo v tišini, pa mojstrimo to biti v tišini pa v trenutku, ali pa poslušamo recimo kako meditativno glasbo ali pa zdravilno glasbo, ki nas pelje v notranjo tišino. A ne. In takrat samo si. Samo si, a ne. In ja, sicer po meditaciji se valjda da še kar dosti razglabljati, no, ampak meni je pomembno, da sam sem. In to je da trenutek, nisi takrat v bistvu v kanalu. Ja, pri meni je tako, da avtomatsko v bistvu se probam povezati, oziroma, da ta mir, pa to, ta ljubezen ali pa karkoli želim prebuditi, v bistvu tudi teče skozi mene, a ne. In da je v bistvu to podpora tej meditaciji. Ampak osnovno vodilo pa v bistvu v tem trenutku samo biti v trenutku, a ne. Ne biti z mislimi povsod druge, kakor pa v sedanjem trenutku. Tako da ja, tok na hitro. In pol loviti tiste trenutke med svojimi mislimi in takrat v bistvu... Tako, tako. In bolj, ko to treniramo, čeprav na začetku, je itak ful težko. Se to, vsak, ki se sreča z meditacijo, to ni tako, da lahko odklopiš v sekundi. Ne? Nekaj sem ti malo, pritiskala. Kaj pa, če sem paziti. Ne bo čul? V bistvu ni čisto enostavno, a ne? Na začetku, sploh na začetku. Pa tudi tisti prvi trenutki, ko gremo v meditacijo, tudi če smo že zelo natrenirani, pač nekaj časa rabimo, da res umirimo svoje misli. A ne? Zato tudi recimo, ko podpiram svoje meditacije s ceremonijalnim kakavom, pač recimo kakav medicina, ki mi pomaga odpreti srce in biti v trenutku. A ne? Tako da ja, jaz mislim na to. Jaz sem recimo se tudi učila kanalizirati, a ne? Pa se mi zdi, da je prav, da mava to za naslednjič. Prav. A ne? In tako sem da, se... v bistvu oni vabljeni vsi, da še poslušajo. Vsi, ja, vsi. Naprej. Da bo to nadaljevanje. To je tudi, so kar pomembne prelomnice v življenju, a ne? To, kar bova govorila naslednjič, a ne? Pa se dotaknala. Okay, tudi še kakšnih drugih zadev. No, in jaz se mi zdi, da sem, a veš, zdaj 2 leti meditirala tako, da sem jaz šla v kanal, tako kot smo se učili, a ne? In sem bila tam, in sem bila v ljubezni, dobila sem odgovore, v bistvu od mojih vodnikov. Zdaj sem pa začutila, da je čas zame, da je čas zame, da samo sedim 10 minut v tišini in da je to moja duhovna praksa. In potem pride in takrat v tej meditaciji, kjer sem šla v kanal, sem seveda pisala odgovore, kar mi je bilo predano. In zdaj vidim, ko grem pa za 10 minut sedeti samo v tišino, pa si tudi nastavim zraven, ker 10 minut zdržim, tako v tišini, sam sabo in lovim te trenutke, potem pa vidim, da so odgovori pravzaprav itak v men in doskrat kar vzamem pol zvezek. Lej, midva bova zdaj počas zaključila. Ko izkusiš zmenek sabo, ta stavek, mislim, da si bom tudi od Nine sposodila, je to romanca, ki se nikoli ne konča. In jaz želim to, kar sem začutila, pač zasledovati. A ne? In pa bi se strinil s tem? Ja, bi se. Kaj se pa še nikoli ne konča, se mi zdi, da se nikoli ne konča delo na sebi, ko začnemo mi delati na sebi.
Zakaj bi pa to rekel, da je tako? Zato, ker imamo vedno višjo zavest in potem nekako se moramo vračati v osnove ali kako bi to obesedil, zakaj? Ne, meni je v bistvu lepo, da se ne konča, ker to je nek, nek čar, a ne, da mi hodimo po poti, da ne pridemo mi kar do cilja in mi smo zdaj tam. A ne. Ja, jaz tudi verjamem, da se ne konča in sem se sprijaznil s tem. Se mi zdi, da je prav tako zaradi tega, ker si ne znam predstavljati, da prideš do nečesa in kaj je pol, ker si ali kaj, ne vem. Ne vem. Mislim, vedno se mi zdi, da je prostor še za globje nivoje zavesti. Uh-huh. Da smo v tem življenju prišli prebujati svojo zavest in prebujati, spoznavati svojo globino. In da ta globina s tem delom na sebi lahko vedno bolj prevzame celo naše življenje. Ne? Uh-huh. In delo na sebi, čeprav a ne, tisti, ki se odpiramo za to, imamo zelo velikokrat tudi probleme. Ja, imamo, ja. Skozi se dogaja, skozi je lahko neko intenzivno obdobje ali pa konstantno je nekaj, a ne, ker odpiramo pač globe nivoje. Medtem, ko vidim ljudi, ki pač ne delajo na sebi in furajo life, in lahko je, ja, čest. In jim je dober, ja. Ja, in vsaka čas njim, no, pač v končni fazi, da da lahko furajo tako life, ker jaz vem, da recimo pri meni to ne bi šlo skosa. Ne. Pač jaz sem že v osnovi tak, da se mi zdi, da nekak, ker naravn ritem mojega življenja gre k nekemu razvoju. Ne. Jaz si tudi ne predstavljam sebe v penziji, recimo. Ne. Pač si ne. Pač se ne boš. Ja, ne vem, jaz se mi zdi, da če delaš nekaj srcem, ne, valjda se pol upočasni vse, pa se spremeni, ne, ampak ne bi rabil zadnjih 20 let preživeti doma za televizijo pa gledati v luft, ne? Pač to je recimo moja izkušnja. Ne? Se mi zdi, da se ne smemo v življenju ustaviti. Tako, lahko se, pa da smo pomerjeni pa vse to, ampak da na vsaj kakšnem področju vse nalagamo v svoj razvoj, ne? Da se ne vse kar ustavi, ker pol se po mojem ustavi tudi ta življenjska energija, ki jo imamo. Ja, ja. Da probamo najdeti mogoče pol, ker smo v penziji, pa kakšne druge hobije ali pa kakšne druge stvari, kjer se lahko učimo, kjer se lahko naprej razvijamo. Ne? Da se ne ustavi naše življenje, aha, kaj pa zdaj, tega momenta si sploh ne predstavljamo. Ja, ja. Ne, za tebe si tudi jaz to ne predstavljam. Se pravi, ti bi rekel, da je prav, da se podamo na pot odkrivanja sebe. In tle se mi zdajle poraja vprašanje, kako pa se sploh začeti lotiti odkrivati sebe. Pač tako, čist, mogoče dva stavka, kakšen namig na svet za konec. Ja, jaz bi rekel, da tako ali tako naravni ritem življenja poskrbi, slej kot prej za to, pri nekaterih mogoče ne, ker pač niso izbrali take poti, ampak verjamem, da pri večini ljudi zdaj bodo neka notranja globja vprašanja tista, ki nas bodo pač motivirala tudi kot človeštvo, da se vprašamo, v kjero smer furamo zdaj to barko. Ne. Tako jaz to gledam, no, da v bistvu naravni ritem življenja tako ali tako poskrbi za neke prelomnice, pač v mojem življenju jih je bilo že kar neki prelomnice, ki ti obrnejo življenje na glavo in postavijo vse pod vprašaj, zato da se vprašaš po ponovni smeri te barke, ki jo voziš. In se mi zdi, da pri ljudeh to je, da je pa treba se v bistvu nekako vračati v to, kaj nam z te prelomnice učijo. Marsikdo je po mojem že doživel neko prelomnico, ki mu je na vsak način hotla nekaj povedati. Povedati nekaj ali pa prines nek veter sprememb, prines neko spremembo, transformacijo življenja, pa marsikdo ni zagrabil. Ne? Pa se mi zdi, da že to, ko pogledamo, je bolezen tudi, ne? Recimo. Velikrat bolezen ali pa nenadne spremembe, izguba službe, smrt. Pa niti ni nujno, da so pa sam slabe stvari v narekovajih.
lahko je rojstvo otroka, lahko je nov partner, lahko je nova karierna priložnost. Ne? Vedno imamo neke priložnosti oziroma neke izkušnje v življenju, ki so kar nek naravn ritem spremembe. In se mi zdi, da so čist, da so na mestu tam, zato, evo, pojdi globje v življenje. Poglej, tukaj se ti odpira nov svet. Drugač pa zbrati oziroma najdeti, in to je neko obdobje raziskovanja, pa celo življenje je obdobje raziskovanja in učenja, no? Ampak raziskovati, kaj je tisto, kar meni daje nazaj sebe, v katerem delu uživam, kaj so hobi, ki me izpopolnjujejo, kaj so odnosi, kjer sem srečen, kjer lahko sem jaz, kjer lahko pristno delim sebe. Kaj so situacije v življenju, ki poglobijo moje življenje? Ne? Ga ne zavirajo, ga ne ustavljajo, ga ne zatirajo, ampak ga odpirajo. Odpirajo to duhovno zavest oziroma globino. Ne? Pa najdete pač neke vzvode, ali so to rituali, meditacija, različne tehnike, obredi z medicinami, kaj je še, delo s svetimi predmeti, s kristali, pač ogromno ponuja zdaj življenje. V bistvu bi pa lahko rekla tudi, da se spoznavamo lahko tudi, da se v tišini vprašamo, a ne? Kdo smo, kaj, kam želimo. Absolutno. In jaz bi na tej točki tako zapela, se mi zdi, da sva lepo zaokrožila in da na lahko naslednjič čaka tvoja zgodba, ki se jo nisva dotaknala. Torej, zakaj si se podal na duhovno pot? V bistvu sva se istočasno skor in nehote, a ne? Ampak nama so se v bistvu res stvari dogajale ful usporedno. Ja. Vse je, tudi če pogledaš pol naprej, ne, pač ogromno stvari se dogajalo sočasno oziroma usporedno. Ja. Tako da ja. Scary. Ok, to. In mogoče, da bi naslednjič sem si jaz zamislila, da bi govorila o zaupanju, o popolnem zaupanju vase, o vesolje. Ti veš, da jaz sem kraljica bila nezaupanja. In da se počas dogajajo spremembe in da bi rada šla v smer še večjih sprememb. Tako da, Miha, hvala lepa. Jaz mislim, da morava tole takole zaključiti. In res sem ful vesela, da si si vzel čas oziroma da si pristal. Ja, hvala tebi, no. Sem kar užival oziroma pač je bilo lepo, no. Tako, lepo. Se lepo. Veselim. Se veselim naprej. Super. Hvala tudi vam, da ste poslušali do konca in vabljeni prihodnjič. Čau.